3, 2, 1, komiči! Ja, ima 5, 2, 3 ga bo ubil nekje na sredini. Bang! Lej! Oni bo stal brez toka, lega bodi. Aha, bravo, in kakšne so tam potrebne razmere? Pihal je, nizka voda, veliko toka, teda, podobno je tukaj tle. Zdaj pa v naši sredi pozdravljamo župana najlepšega mesta na svetu, gospoda Zorana Jankovića. Gospod župan, pogledajte, kaj so vam naredili z tele vaše lepe Ljubljance. Jadranski poligon, jadranski razred Optimist je zasedel danes Ljubljano. Kako se vam zdi ta moment v tem našem prelepem vzdušju v sredi Ljubljane? Je meni prelepo, po moje se bo zdele, da Optimist preselil na Ljubljance za pusto morje. Tako da, se sem pa že rekel, če druga tira ne bomo tam nekaj kanal, da bo še morska voda do Ljubljane, pa smo pa idealno. Pokličem pa
trenerja naših olimpik, naših dveh olimpik, Tomaža Čopija, da bo podelil dečkom medalje in pokale, oziroma pokale za tretje, drugo in prvo mesto. Izvoli, Tomaž. Na odr pa kličemo tretje mesto med dečki, je Luka Zabukovec. Bravo, Luka, kar na stopničke, tako. Drugo mesto med dečki je osvojil Peter Milivojevič. Peter Milivojevič, malo strahopeten si danes, zadržan, nič ne de. Tomažu seže v roke in stopi na drugo mesto. In pa prvo mesto med dečki, Jaka Romih, jadralni klub Pirat. Tomaž je tudi drugač deluje v jadralnem klubu Pirat, če se ne motim. Tako da, foto, nasmeške. Peter, ne bodi tako zadržan, nasmej se. V Ljubljani si lahko samo enkrat drugi, če si pa prvič drugi, je pa sploh super. Hvala in še enkrat močan aplavz za dečke. Hvala tudi Tomaži Čopiju, želimo jim vse sreče v Riju, da bo dobro natreniral naše punce, da bojo prišle do medalje in ostalih stvari, ki pridejo. Zdaj pa gremo na deklice. Deklicam pa bodo pokale podeljevala seveda Rok Vrderber in pa Anže Podlogar. Naš Rok Vrderber je, kot smo rekli, svetovni prvak, Anže Podlogar pa vozi skupaj z... Tudi so polni prvak para 49-ju. Skratka, začnemo s tretjim mestom in to je Katarina Sedmak. Katarina Sedmak. Tretje mesto. Bravo, super. Drugo mesto, Alja Petrič. In pa prvo mesto med deklicami, Špela Kadinjak, jadralni klub Olimpik Izola. Bravo, Špela. Zdaj ne vem, če vidite, kako iskrice laufajo jadralci med sabo, se imajo radi. En močan aplavz za deklice, za Špelo Kadinjak na prvem mestu, Aljo Petrič na drugem mestu in Katarino Sedmak na tretjem mestu. Še fanta stopta zdravom, da vas poflikajo, tako, da gre to v spomine in anale. Sem predsednik Jadralne zveze Slovenije, gospoda Ljoža Tomaša, kličem vas gor, da boste podelili ta prehodni pokal, unikatno dela kuparja Boštjana Štine. Res bi prosil, vemo, da gre v Izolo, Izola, imejte ga eno leto, potem ga preneste nazaj v Ljubljano, da ga bomo imeli še kakšno leto. Skratka, maži, izvoli, povej. Zdravljavca! Čez vse, all over, se reči, zunaj, in prva prijemnica pokala mesta Ljubljana v Rogati Dvojici je kdo? Špela Kadinja! Trener pet pomagat, ker ne more nosat. A je trener, ki je blizu, ker je res težak.